To je recap druge runde DDK, Drift Stars prvenstva, to je slovensko državno prvenstvo v driftanju. To je 4. ali 5. poskus organizacije državnega prvenstva Slovenije, tokrat pod Slovensko avtošportno zvezo. By the way, svi, koji ne pričate slovenski, palite subtitlove dole. Za drugo rundo Drift Stars prvenstva se nahajamo na Hrušici. Hrušica pri Jesenicah je obdana z čudovitimi gorami. Drift dogodek se pa dogaja na slepi cesti, ki vodi na deponijo nad Hrušico, v bistvu nad Jesenicami. To je deponija smeti ali dinos za vse, ki ne veste. Za začetek bi se rad na hitro dotaknil zgodovine dogajanja na tej cesti. Že od nekdaj mulci, lokalci norijo po tej cesti gor dol, zato ker na tej cesti je zelo malo prometa, v bistvu jo uporabljajo samo šleparji in uslužbenci na deponiji. In tu se je ekipa iz KŠD, Kulturno-športnega društva Hrušica, v kombinaciji z Martinom Paldorfom in Rokom Kostančkom odločila organizirati amatersko hill climb dirko. Jaz in Peter Žvan sva na tej hill climb dirki driftala kot predvoznika, kot atrakcija. In tu se je rodila pri nama ideja, da bi lahko naredili na spodnjem delu proge drift tekmovanje, zato ker sva, potem ko sva se parkrat tam dobila pa prešetala gor dol, ugotovila, da bi se iz 3 sodniških točk dalo soditi tekmovanje na tej lokaciji. In v bistvu smo leta 2023 izvedli to tekmovanje. Na Hrušici na Gorenjskem je hrumelo že od jutra. To je bilo prvo tekmovanje v Sloveniji na zaprti javni cesti, v bistvu prvi drift dogodek na zaprti javni cesti v Sloveniji. Takrat je prišlo vsega samo 14 voznikov. Je bil pa dogodek uspešen. Za prvi tak eksperimentalen dogodek smo bili zadovoljni. Lokacija je res unikatna. Cesta je prava tista cesta, na kateri bi se driftanje rodilo 40 let nazaj na Japonskem. To je zavita cesta, ki pelje v hrib in je obdana z gorami, tako da je res vseh scenarij, polno zelenja okoli ceste. Sama cesta nima ne vem kakih bankin, ne vem česa, v bistvu se cesta takoj zaključi v gozd. Vsi tisti, ki se tu spomnite na onesnaževanje, pa pametujete na to temo, da smetimo po gozdu, zapomnite si, da ta cesta je dobesedno 30 metrov stran od avtoceste, na kateri dnevno nastajajo dolgi zastoji za predor Karavanke. In bi priporočal, da se prvo rešijo tisti zastoji, pol pa se mi pogovarjamo o tem, koliko tak dogodek onesnažuje naravo. Program je tak, kot je bil v Logatcu, sobota treningi in kvalifikacije, v nedeljo treningi in top 16 borbe. Voznikov je spet samo 14, to je zelo malo število, nekateri so tu stisnili, nekateri iz tujine pa pač niso prišli, zato ker bi bil to njihov 4. ali pa 5. zaporedni vikend, ker so na datume pred tem datumom bili hrvaško prvenstvo, donat prvenstvo, srbsko prvenstvo in tako naprej. Tako da tu je dosti malo voznikov na štartu, ampak konkurenca je pa v bistvu, ta glavna konkurenca je pa v bistvu enaka kot v Logatcu. Tukaj so Martin Grošelj, Lukas Dobijas pa nekateri ostali slovenski vozniki, ki so se pokazali kot konkurenčne v Logatcu. Drži avto? Če stoji avto. Kaj da ne? Ker že nekaj tednov od dogodka imam tu list in ta list me opominja na to, da tudi če ti gre kar v redu, to ne pomeni, da si s tem zadovoljen.
in jaz vsak krog pušam limit. Moj trenutni problem je v tem, da pred to progo in pred mojim avtom nimam ne strahu, pa mogoče kanček premalo spoštovanja in to me po nekaj krogih ugrizne za kar resnim crashom v zid oziroma v bojno ograjo, kjer je crash bar na modrem avtu prišel pod ograjo in udaril v vertikalni steber. Dejansko so pa poškodovani samo paneli, ki predstavljajo silhueto E36 in pa crash bar, samo vzmetenje ni fasalo nič in tako naslednji krog, v bistvu takoj ko ugotovim kaj je, takoj naslednji krog lahko dalje vozim in treniram na treningu. Hvala za pesnico, manj dober je, če zdaj ne bi imel, bi bilo pizdarje. Ja, malo bomo švasali, ne? Ja, gledam sam, če se strata, Jaz imam doma mojega, sej ni daleč od tvojega. Imam jaz rodoveljci to, ampak ne bomo tega danes popravljali. Rodoveljci ima stari za nazaj avto. A smo ga prešraufali gor? Spet vse podpršal. Ja, tokrat je bilo pa zdaj res preveč, ne. Ker če je šel, veš, ta cev je šla pod ograjo tam in je zabila v vertikalni stev, ne. Ja, da boš to danes. Zmagovalec prejšnje dirke. Da te drugi rad ne bo pustil zraven. Čekaj. Jaz zato, ker nimaš tega. Kaj to ima? Ja, če bi za trako mogel še prestaviti med 10 rupljega, veš, imate sliček. Ja, ne, ampak. Ej! Kje imaš pod kapo? Zdaj v bistvu bi lahko že rejli počas vozil. Ja, samo zaletavamo se že tako. Ja, pazi, ješ, ograja je draga, ni zavarovana. Sorry. Očitno sem imel toliko te spužve na sprednjih kolesih, ne?
Pa sonce je mene zaleto, ker me je spinalo na initiationu. Aha, pejš. Jaz imam samo štango pa estetsko škodo. Tako da nisem pogledal še kaj pri njemu. Jaz si moram to ven potegniti, da ne prerežem gume, pa je avto v petih, mislim, če je bila sila bi v petih. Ja, Tako pa je še potestiral eno. bi te prosil, če je opcija. Ne? Če pa ne po... Tu se dovršim, da me dal pred kvalifikacijo meni rad. Ja, bi te prosil, če lahko. Čist pred bi šel prešutil, šta me tak rad, ki bi želi rad. Ja, lahko. Dobro. Halo. Ne, tam ne moreš zaradi polnega. Ja, mene to je. Nekaj mi je trgalo zdaj, pa ne, drugega in... Shit. Ej, gurtki so potesli. Ja, lahko. Nekaj od... Tam je hoče nekaj otrgati zdaj. A si ti meni rekel? A so te bile tvoje? Kle so bile. Vse je na polju. okej, gledaj. Zdaj sem diferencial dol zdaj, ker pol... Že leta 2023 smo imeli na Hrušici ta problem, da te fuge, ki v bistvu zakrivajo razpoke v asfaltu, so iz nekega bitumna. V glavnem ta material je mehek kot čigumi. Segrete gume ga trgajo iz razpok in lepi se na te gume. In to je v bistvu bil problem cel vikend. Ta problem tudi grdo speče mene, zadnji krog treninga. Ko ekipa ni uspela očistiti sprednjih gum do konca, jaz sem pa vseeno hotel iti na ta še en krog treninga, da si povrnem spomin, kako se obnaša 36, ker sem predtem vozil drift taksi. In tu me spina na initiationu, Anzel se zaleti vame. On je tu nažalost žrtev okoliščin. Jaz pa mislim, da je do tega spina prišlo zato, ker se je ta material od fuge nabral po notranjem robu gume. In to se vidi tudi od zunaj, da ko jaz naredim initiation, je avto nekako sponži na feintu, ker podrsa na tem mehkem materialu, ki nima toliko gripa, kot bi ga mogla imeti guma. In sploh ne pridem do skrajnega roba ceste. Potem pa, ko naredi avto prenos teže, pa tisti moment, ko gre vodilno kolo iz negativnega kemperja v pozitivni ali pa na nula kemperja, zagrabi zunanji rob, kjer ni teh fug, ker ko se pelješ ravno dol, jih ne pobiraš, ker ima avto kemper, in avto sam zavrti. Tako da mislim, da je tu bila napaka pri pripravi avta, jaz pa pač kot voznik nisem skompenziral za to razliko v prijemu spredaj, ker je nisem pričakoval. Tako da tu v bistvu nastavlja kar nekaj nepotrebne škode. Po treningu je pa čas za kvalifikacije. Moj avto ima bolj manj estetsko škodo, pa samo štango. Tako da to smo komod popravili in pripravili avto na kvalifikacije, tako da je bil on v 100% formi. In v bistvu je bilo samo na meni, da se uvrstim na vrh lestvice.
kvalifikacije so v standardnem formatu, vozi se 2 kroga, najboljše šteje. Jaz sem uspel narediti tukaj 85 in 84 točk, kar je daleč nad ostalimi in se tako uvrstim na prvo mesto za konstantno vrstitvijo. To pomeni, da sem en krog ni samo po sreču, pa sem slučajno naredil dober rezultat, ampak je moja vožnja konstantno okoli 85 točk, s čemer sem bil zadovoljen, ampak z dnevom samim pa nisem bil niti približno zadovoljen iz večjih razlogov. En od razlogov je valjda to, da sem uspel povzročiti 2 omembe vredna kreša. Tako da prvi dan zaključujemo v čudoviti okolici z dobrim vremenom na prvem mestu na kvalifikacijah, ampak nezadovoljni z mojo vožnjo in nezadovoljni z skromnim, zelo skromnim obiskom drift taksija. Kaj imam za drugi dan napisano, ni toliko kot za prvi dan, ampak je pa nekaj. Ne. Drugi dan je napovedano dosti treninga, tu mi je všeč, da se Žvan zaveda, da je pač ta proga tehnično zelo zahtevna. Dosti hitra, dosti oska, ni fulno prostora za napake, sploh pa ne zato, ker je to tekmovanje zdaj klasificirano kot gorsko-hitrostna dirka pri zvezi in so mogli dodati en kup betona in zaščitnih ograj v progi, tako da je Petru to jasno, da je to zahtevno za voznike in on doda tukaj full ur treninga. Tudi ni prve divizije, zato ker moramo vsi avti imeti gasilne sisteme. Ampak poleg gasilnih sistemov pa predvsem kletko. Trening začnem voziti brez rokavic, ker po pogledu onboarda iz včerajšnjega kreša z Anzelcem, sem gotovil, da mogoče so tudi problem rokavice, ker rokavice so neprimerne za uporabo, vse te, ki jih imam jaz z usnjenim volanom, kot ga uporabljam 36, ki cel čas vozim brez rokavic, leta in leta, pa nikoli nisem imel poškodbe rok, ne glede na resnost kreša, pa smo že par avto poslali na odpad. Ampak so posebej za to na mesto hitro opazili, da nima rokavic in so zahtevali, da nosim rokavice. Koliko sem se končno približno mogoče, ali pa tudi ne, navadil na te rokavice, sva z Jakatom dalje trenirala. Jakatu sem poskušal pomagati, da čim bolj osvoji lead run, da res lepo napolni cone, ker na tej progi, ki je oska, je pa kritično, da si na pravem mestu, zato ker sem vedel, da bojo sodniki z veseljem imeli točke za liderja, ki chaserju ne da dovolj prostora, da bi ga chasal na tej progi, ker je toliko malo prostora. To pomeni, da če se lider vozi po sredi proge, se lahko zgodi, da je tak timing, da v bistvu chaser sploh ne more povezati proge, ali pa če se chaser da na bolj notranjo linijo, on praktično že na pesku ob progi. Ja. Tudi lead se mi zdi, mislim, jaz sem ful zadovoljen bil s tem leadom. Ful pozno delam initiation, pa si dam dosti kota pred prvim transitionom. Na ta način ni dicey situacija. Ja, pa kar dober za fresh, drugač chaserja. A če to naredim? Staj, no. Če to naredim? Ali pa manj jaz tudi gripa, da ga se škodam na top spota za tabo. Mogoče bi mogel več gepa, pa da pridem noter, kak ga ti ni gepa. Mogoče zame. Ok, tak bom initiatal cel dan načeloma. Samo linijo. Ja, ker se mi je zdelo, da imam ful hitrosti, sam ti gume tudi primejo, da me polkrat potegneva. Ja, previdno, ne? Ja. Ker zdaj, mislim, do prve cone je bilo super. Ja, sej, ampak sem bil čist prepočasen za prvo, ne?
Ja, ful si prehitro bremzo. Kot pa ročna. Ne? Če te tripa, da boš preletel, hodi z manj kota not. A vidiš? Če rabiš bremzati po outer klipu, tistem, ko ima 10 točk, lahko bremzaš že pred transitionom. Ker imam občutek, da te je strah, da nosiš toliko hitrosti v cono in potem se vržeš v kot, ker na gasu boš itak spasil. Podzavestno, ne? Lahko bremzaš ti malo pred transitionom, ne bo všeč to sodnikom, ampak če ti zadaneš cono, je to še vedno dober trade-off. Ker zdaj si spet naredil skoraj angle stall v coni, in pol rolling burnout naslednjo. Grem še en chase, komod bremzaš pred transitionom malo, ne? Da ne narediš tega. Pol pa, ko si mi šel iz prve v cone v drugo, si bil na mrtvo na left foot breaku. Če sem bil ful prekratek. Vem, ampak pusti left foot break, bodi na gasu pa na volanu. Evo, snimam vas. To bolj prodaja, veš, Ja. to po reakciji. Ja, itak. Mail daš, pa to je to. Čak, pa si rekel, pa je šipi, damo pol dol. Ne, ti ne. Ona dva pa jake sta, to sta da reče sodnika naša danes. Ja, tu vem, da sta neki special. Tako je, no, sta vajna že vsega hudega. Ok, dobro. Pa če bomo šli na streho, pa ne padete skozi okno, tako se boji ta delegat od zveze, ne? Bo ta sama. A jaz pa noto stanemo, veš. Tako je, Ja. mi dva pa Jej. noto stanemo. Prvi fancy, tako. Ja, sicer mi zdaj nekaj klima jebe. No, imaš klimo Ja, drugače? na novo si jo nafilal, pa ne delo. Letos ja. Kakšen pohoj ga lahko fukat, vrtno. Moram dati tester gor. Da bi bili klački, ki efektivni. Ja. Pa ni jasno, kak je bila zimska prejšnji krog, manj prijema, kot pa ta krog. Teža? Ista. Ja, okej, ajde. Sam nimata vidva 120 km. Vse okej? Super, sam povedal na prehiter konc. Še imamo še en krog. A še en krog greva? Ja, A res, a kaj? tako je, ja. Ej, a prideta vidva tudi še en krog? Alen Nejc. O, ne, to gremo dol, ne? Če prilika, kaj naredimo še eno. Daj naredimo še enega. Ajde, ja, dajmo, ja. Če nimaš nobenega družbena? Imam samo, se mi bolj paše družiti, zato ker je tak malo obiska, da Kaj ti bom bolj vse paše? zvodil. Se mi paše družiti, pa nimamo tako velike gužve, da bi mogel zdaj nujno iti po drugem boku. Povej, a na dol rabaš dejansko počasi, da lov driftaš? Ne moramo iti počasi, pa šipe moramo zapreti, ker prej so mi že gnjavili. Ok, vamo. Ja. In ja. A je nekaj lup zadnje, ali je to toliko od teh flik na komet? To je po mojem
velik. Boš videl zdaj, ko bomo šli proti štartu, kaj bo delalo volano. Tle verjetno pobere, kar ima za pobrati, ja. Ja. Wow. Ja. Tle je volan. Se pač taka tran, polkar tran, karkoli je. Pa možda vsako rundo spucati. Ne, vsake dve ga čistimo nekako. Se je izkazalo, da je to še manageable. Gremo za Jakatom, da vidim, če se je naučil prvo cono zadeti. Prva cona ni povozila nikoli. Ja. Se gremo pa 2 na 2? Tako, zdaj mu sledimo. Sicer nam on nekam pobegnil, ampak bomo sledili, koliko se da. Da, plus točke so, če ga zbijemo doli spodaj. Ok, dobro. Sam drži, ne glej kamere. Glejte se. Drugo cono sem se odločil ne posiljevati s kočkikom, ker bom samo uničil nekaj. Ostalo pa Teža naredi svoje. Še imaš več kot pol metra do roba, do one cone. A prve. Pol metra še do ograje. Vse ostalo pa v redu. Daj malo po drugi coni over wheel speedaš avto in rolling burn avtaš čez iner. Proti koncu cone ali boš bolj na left footu, ali pa manj gasa, da ni toliko wheel speeda. Ker ti pa greš pa greš kar mimo inera tak. Reč pa dosti boljš. Ti si jaki imaš vode dovolj? Ja, žugi mi je dal vse okej. Vem, ni? Koliko je pa bil nagripan Anzelc? Shit, Ful. Aha, ful je bil brz, dosta brži nego očekival. Da tako možeš letiti parking, kad se neko hoće ugušiti u tvoje mjesto koje zapikiraš kao no. Sve u redu? Odlično, odlično. Ovo je stok motor i ti si stavio drugi menjač, jel da? Da. Wow. Mislim, inače su druga ispušna grana i sisni dio i mapa i to je to u biti. Top. Tako da je malo dignuta blokada i pošto je klapna gasa digitalna na elektromotor je drugačna mapa kako prima gas. Aha. Ne, baš je. Pola črveno. Čekaj, di smo ostali? Mercedes felge. Da. Mercedes felge su 5x112, a ovi ima 5x114. Aha. Pa onda staviš ove matice koje imaju konus da se pomica. A da se pomakne, wow. Ali problem je to da iza još uvijek malo vide vuče uz centar i pukaju vide, tako da sad imam iza felge samo 5x114, a napred nema pogon, pa ni toliko opterećenja i su još uvijek Mercedes. Inženjer finest. Znaš što znači? Ja svejedno odgovaram za vas kada vas provozam, tako da auto mora biti mehanički. Ja, da razumijem. A bez obzira na to da
Svejedno, bilo bi mi dobra priča, gledaj, da pukneš rata. Za priču je super doživljaj. Bez obzira koliko vremena uložiš u development, u razvoj auta, Da. da pripremiš, da se središ, da bude spreman, još uvijek nešto naučiš na stazi i tokom trošnje auta, nekad se malo istroši pa vidiš kako rade bilo koje stvari na auto. Ja sam evo napokon si nakon 7 godina što maštam o driftanju kupio sad nedavno BMW 46 328, to će mi sedan, to će mi sad biti baza, tako da već sam bacio oko na skid shop, chassis reinforcement and stuff like that. Baza ti je praktički najbolje moguće to onda. Da? Da, jer ako budeš išao po turbo putu, Dobro? staviš praktički bilo koji turbo motor unutra. Ako želiš V8 je za razliku, ne znam, od kocke u kojoj jedva stoji Da. veći motor, ne? Da. U E46 stoji dosta lakše. Da. I šasija mehanički je, mislim, jučer je LZ pobjedio Formula D sa E36-icu, a E46 ima 80% komponenata istih Da. na suspenziji. A koji je motor u ovom crnom? 3.0 M54, ali gore je oni njemački kompresor kit. Mislim da je Rotarex kompresor, a ostalo nisam. Da. Da, ima opasan zvuk, a nisam čuo da je turbo, onda sam mislio kao, je moguće da ide tako dobro, samo 3.3.0, ali... Kompresor je, da, od grana imaš Schmidmane i onda samo ta Fartken. Aha, okej. Solidnih 78 na kvalifikaciji. Bilo je malo poravnanje. Dobro. To je lakše nego okretat se na 3 točke. Top 16 imam Bayern, ker sem prvi na kvalifikacijah, 14 voznikov, 2 od teh nule, tako da bi se moglo voziti top 12, ampak zaradi nizkega števila udeležencev se odločijo, da bojo vseh 14 voznikov vozilo top 16, prva dva, jaz in Martin pa dobiva Bayern, tako da smo avtomatsko v top 8. Erik Janković, Aleš Pogačar, V8 bitka. V top 8 dobim kot nasprotnika Pogačarja Aleša v njegovi E30 z S62 motorjem. Ta E30 ima 100 konjev več od mene, pa tudi tu smo s kilami, tako da ga ni
lahko zajemati kot nasprotnika, ampak mi pa spoter, ki je by the way tokrat Jana, punca od Žugija, tako da to moram posebej pohvaliti Jano, ne, da je bila komunikacija super, tako je poslala videe rano in mi v bistvu takoj po prvem mojem lead runu pove, da je Pogačarja v prvem sektorju dvakrat ravnalo za mano. Zdaj, ko pogledamo njegov posnetek tukaj, vidimo, da ga je enkrat dejansko čist zravnalo, drugič je bil pa na full limitu in to pomeni, da moram drugi run v bistvu samo narediti complete run od drifta za njim, da bi prišel dalje v top 4. To mi tudi uspe in v top 4 srečam arch enemija, ki mi je leta 2023 odvzel prvenstvo na Hrvaškem. Mislim, da je Lukas edini na štartu, ki ima čez 500 konjev. V svojo Toyoto je vrnil stari 2,5 litrski 1JZ motor, potem ko je imel težave s 2JZ-jem, je definitivno najhitrejši od vseh tekmecev, poleg Martina, je edini, ki ima nad 500 konjev. Je najhitrejši od vseh tekmecev, nekako uspe biti celo hitrejši od Martina, ki je pa tudi relativno nepredvidljiv. Prvi kot prvo kvalificiran, naredim bolj bogi lead run in to se vidi predvsem v drugi zunanji coni, mimo druge sodniške točke, kjer v cono priletim z nekim woblom in pol imam premalo kota in premalo powerja, da bi gume zavrtel v prazno, dodal kot in moram to korekcijo narediti z volanom. Tako da nad mojim lead runom nisem lih zadovoljen. So mi pa rekli, da je imel tudi v chaseu on nekaj napak, ampak kljub temu moram iti v moj chase, torej v drugi run top 4 battle kar z močnim napadom, da bi imel šanso zmagati ta battle. Ja, meni itak ni nič, samo da vidim, ker je bil orenk udarec, veš? Ja, tu me je v zadnjem ovinku orenk. Lahko pa zlomi ta spodnji šekl, kjer ki je varovalka, šibka točka na zmetenju in to je pomembno, da ga ne zlomi tukaj. Zdaj pa da ga malo cvilo, ampak mislim, da bo ok. Slišiva? Sami špur plate iz Tuarega. Kratki podaljšek, 18-ka pa Gedoro. Verjetno bova zadaj levo štelala špuro, ker me je nabil v zadnjem ovinku, pa mislim, da je to out. Ajde. Ja, kein Problem. Ich warte für die Entscheidung, wenn du schuldig bist. Ja, bin ich. Der Starter muss das mir sagen. Ich glaube schon. Ich glaube auch. Ich muss nur Spur einstellen, weil jetzt ist Tow out hinter. Weiß nicht. Tut mir leid. Ja, kein Problem, kein Problem. A vemo... Halo? Aha. Halo? Čakaj, Žugi, Žvan, se slišimo? Ja, slišimo, kaj je bilo, ste mečko zapila? Ja, sploh ni hudega, imam tow out zadaj levo, zanima me, če je on kriv, a lahko jaz popravim špuro brez da jemljem 5 minut, v nasprotnem primeru jemljem 5 minut, da popravim špuro. Vsem 5 minut krivdi bomo to presodili. Moram počakati do konca tega, le moram imeti posnetek direktno. Ok? Zmenjeno bom čakal, da mi štarter to pove, kdo je bil kriv, jaz pa zdaj jemljem 5 minut, pa gremo to zrihtati, smo v 5 minutah na štartu. Vela. Žugi, ja. Ja, samo to plate gor, pa da vidimo, kje stojimo.
Jaz bi rekel, da ni kaj dosti, ampak ne škodi. Kaj boš ti? Jaz šraufam. Klaudija, preveri, da ni stolčen rob felne. Ni stolčen, Tukaj zadev. On me je zadev v zadnjem ovinku, ja. Ajde, daj mi še druga. Okej. Naravno, to je on kriv načeloma, ne? Tako, ja, nisem še presodili, ampak ja. Okej, imaš, držim. Spodnja, ni. Isto je, v redu je, nič ni. Lahko daš stran. Ta ruker, ko me je Lukas ruknil v zadnjem ovinku, zadnje kolo se je izkazalo za nič strašnega. Za vsak slučaj sem samo hotel iti preveriti, da ni to uho na spodnji roki počlo, zato ker na ta način pol gre kolo po svoje in vedno, ko se to zgodi, če to uho poči, če ne veš, da se je to zgodilo, pa narediš transition, zlomiš polosovino, pa ima dobro šanso, da poškoduje zgornjo roko, ki je iz štancanega jekla, pa nosi vzmet na 36. To smo preverili, gremo v drugi ran in jaz se na in rano zašaltam. Mogoče je bilo celo dobro, da se zašaltam, zato ker glede na to, kako napako je on naredil takoj za prvim transitionom, bi prišlo do kreša, če se jaz ne bi zašaltal. In kljub temu, da sem se jaz zašaltal, je on tu naredil nulo v lidu in ni omogočil meni, da bi nadaljeval ran s čez pozicije, tako da jaz tu avtomatsko zmagam in grem v finale. Was war das? Boost war, irgendwas war. Also Entry war schon mal scheiße. Ja. Hvala. Warst du vor, Erik? Ich möchte kurz Nachtrag. Kein problem. Tole govorjenje je kar naporno, ne, za introverta. Finale pa proti mlademu, talentiranemu in nevarnemu nasprotniku Martinu Grošelju, ne. To je v bistvu setup, da naredimo identične rezultate kot v Logatcu, ne. Ker ta čas, ko midva z Martinom prideva na štart za finale, je Lukas že zmagal borbo za 3. mesto. To pomeni, da če se jaz vrstim prvi, Martin drugi, Lukas tretji, imamo identično top 3 kot v Logatcu. Jaz sem premozgal mojo vožnjo proti Lukasu v top 4 in moj lead run do prve zunanje cone je prav gangsterski, ne. Prav zadanem tekočo linijo, hiter sem, dinamični transitioni. Ta čas se pa ne zavedam, da je v bistvu Martin naredil napako za mano in posekal prvi outer clip za tem inner clipom, na katerem je Lukas naredil kritično napako. In Martin nosi toliko hitrosti v to drugo cono, da se zaleti vame. In ni se zaletel točno neutralno, tako da me dave več kota in se celo uspem zaleteti v ograjo zadaj in za korekcijo na volanu preprečim spin in preprečim, da bi izletel iz proge tja desno, kjer je v bistvu neka stopnica in če bi tja dol zletel, pa res ne bi bilo smešno.
sem se, ko se je zaletel v mene. Poravnal sem se, ko se je zaletel v mene. Odpri. Ampak ne zlomiti, ker dajmo še vrata nazaj. Nice. Oh, ne, spet. Jaz se zavedam, da ta drugi ran moram samo odpeljati za njim, ampak sem vseeno hotel odpeljati dosti blizu, da bo vsaj atraktiven finale. Čeprav je moja naloga samo to, da naredim nekaj točk, da podriftam celo progo in da je chase aktiven. Tako da se v bistvu namestim kar blizu njega v chaseu, kot smo trenirali 2 dni. V bistvu se z Martinom pa z Jakatom imamo na več krogov, tako da smo dosti samozavesti. V Lidu Martin fali prvo zunanjo cono full. In tu pa prije vpoštev tisto, kar sva prej trenirala z Jakatom, ko jaz komaj v bistvu spasim transition v drugo cono, brez da bi me zravnalo. Zato, ker je bil Martin praktično na sredi ceste, je meni za njim skoraj sfalilo prostora narediti dovolj globok radi, da bi naredil transition v drugo cono, pa da me ne bi poravnalo. No, tu me ni poravnalo in uspem podriftati do konca. Čez cilj se malenko zahaklamo z odbijači, ampak nič strašnega. Hej, zdaj tam je sam rolling burnout. Ne bom, imam nove gume, gol šparam. Okej, hej. Med obemi rani v finalu, ko pa v bistvu čakamo na to, da Martin zrihta avto za drugi ran, pa jaz z ekipo že ugotavljam taktiko in pristop za potencialni protest, če bo prišla napačna sodniška odločitev. Zato, ker pred prvo cono v levem zavoju ni zavorna cona, jaz sem pa tam vseeno vlekel ročno. Ugotovili smo po mojem najboljšem kvalifikacijskem ranu in do zdaj zmaganih borbah, da ta hitri avti moramo vseeno nekoliko zmanjševati hitrost pred prvo cono. In ker je Martin tu posekal linijo in se zaletel vame, mi v bistvu ni pustil, je negativno vplival na liderje in mi ni pustil končati rana, tako da je krivda njegova. Vedel sem pa, da je to na sketchy lokaciji, kjer se menja pogled iz prve sodniške točke na drugo sodniško točko in da je šansa, da so sodniki to narobe videli in da bojo mene okrivili. Ne? In točno to se zgodi, ko prideva dol iz drugega rana. Speaker razglasi Martina za zmagovalca. Z Martinom so se tudi takoj spogledala, on je odkimal, jaz sem odkimal, oba so vedela, koliko je ura. In jaz sem se na tej točki odpravil v šotor, kjer me je pričakala žirija, da sem napisal v bistvu protest na to sodniško odločitev. Ta čas je prišel tudi Žvan, direktor dirke in pa en sodnik iz vsake točke, tako da so bili v bistvu tam navzoči 3 sodniki, ki so vsak pokazali svoje posnetke. Jaz sem pa tudi za svojim onboard posnetkom, na katerem me točno vidite, kje in kdaj se Martin zaleti vame, uspel utemeljiti, da v bistvu to, da je mene zravnalo, je njegova krivda in to da avtomatsko meni zmago, ker mi chaser ni pustil dokončati svojega rana, medtem ko drugi ran pa sem jaz uspel dobiti nekaj točk in to je vse, kar sem potreboval za zmago. Moram reči, da sem vesel, da je prva pritožba na sodniško odločitev, ki sem jo kadarkoli vložil, bila utemeljena, sprejeta in potrjena s strani direktorja dirke in žirije. Sledi pa podelitev, ne? Slavje. Kam pa bežiš? Rekel sem, da ne smem. Kaj ne smeš? Ne smem. Da se ne boš, vse ti ni treba piti. Ne smem niti. Ko si lahko pijan, pol.
Slavje, na katerem gospod Martin Grošelj, ker je mladoleten, ne sme odpirati alkoholne pijače. To mi je bilo pa ono... Poleg tega delegata, ko je voznikom skakal po jajcih, cel vikend mi je bila pa to ono, skoraj pika na i. Ono, ja, je mladoleten, ne bo postal alkoholik, zato ker enkrat na podelitvi odpre šampanjec. Vse smo v Sloveniji, v kateri ima vsak svoje mnenje, ampak to pa ni bilo potrebno. Razumem, da so pravila in da mladoletni ne smejo posegati po alkoholu, ampak tudi sam ne pijem alkohola in mislim, da so tu Martina, mene in Lukasa, ki smo slavili prva 3 mesta, prikrajšali za skupen trenutek slavja, za brez veze. Vsi, ki ste imeli kdaj opravka z alkoholiki, tudi veste, da alkoholizem niti približno ne izvira iz tega. Tako da, to je kaj. Z drugim zaporednim prvim mestom na slovenskem prvenstvu in tretjo zmago letos zaključujemo ta zelo naporen vikend z avtom, ki je bolj demoliran, kot je bil kadarkoli do zdaj. Jaz nezadovoljen, ker kljub zmagi nisem preveč navdušen nad svojo vožnjo, imeli smo neke tenzije v ekipi. Ta event je imel katastrofalni obisk Drift Taxi. V bistvu to drugi event ever od vseh eventov, na katerih smo, da je Drift Taxi imel komaj kaj prometa. Ta event je bil zame pokazatelj, da moram včasih malo zmanjšati gas, se nehati sekirati za stvari, na katere nimam vpliva, da je point driftanja v tem, da se zabavam z svojim krogom ljudmi na progi, ob avtih in pa tudi izven progi, kjerkoli smo. Tako da to je bil v bistvu najtežji dirkaški vikend letos. Sem pa ponosen na svojo ekipo, da je preživela ves bullshit ta vikend, neumorno popravljala avto in da smo na koncu uspeli odnesti največji pokal vikenda. Ponosen sem pa tudi na KŠD ekipo in na Petra Žvana, da vztrajajo na tem, da se drift vrača na to čudovito lokacijo pri Hrušici. Ob tej priliki bi se pa rad zahvalil tudi vsem vam, ki ste prišli tako daleč v video, ki nas neumorno suportate. Kmalu sledi update, kar se tiče novega avta, to je update, katerega vsi, vključno z mano, težko čakamo. In to je vse, kar imam pametnega in neumnega zapovedati za ta video. Vidimo se v nas. Kaj? Ja. Kaj, pravličar? Kelnarca nam ne more vam dati leda v vrč, zato ker ne gre not, ne. Ona je vedela, ampak si ga vseeno proba. Vse drugače boš pustil, se bo sam stopil pa padel. Še enkrat, ko? Piše, da je body and mind, apostrof, pa še for you. Pa v bistvu v nulo zate zelo. Po moje bi lahko karkoli napisali, lej. Sicer je flaša prozorna, ne? Ampak imaš tudi tu okence, da vidiš, da je modra tekočina. Bi lahko karkoli napisali, ne? Pa bi ful še vedno kupoval to. Šlo je dobro, no zadnji, ki čaka. To verade. Mohican, take the train to Paris, meet some friends and take some stuff. Woke up in a nightclub in Bangkok.